Živjo, Arne, a nam boš povedal, kaj bo v četrtek 25.11. Zagotovo bo, to ti lahko 100% zagotovim, da bo spet četrtek. Tako kot je bilo že kar nekaj četrtkov v mojem življenju in glede na to, da jih je bilo že kar nekaj in že kar nekaj let, zato tudi izdajam koledarje, ki pravzaprav sledijo nekje času našega obstoja na tem planetu. No in to je že četrti koledar za skupnim imenom življenje pač, za podnaslovom sozvočje in tokrat sem se odločil, da dam malo bolj optimističen naslov sozvočje in s tem tudi apeliram na ljudi, da bi začeli živeti v sozvočju z naravo, samim sabo, z ljudmi okrog sebe in se malo bolj zamislili, kajti te časi, ki so zdaj zadnje dve leti za nami, res niso bili lahki. In kaj bomo videli pol v četrtek? Ja, v četrtek bomo videli par fotografij z tega novega koledarja za leto 2022 in pa predvsem zgodbe, ki so nastajale, ki nastajajo ob takih fotografijah v ozadju, kakšno osebno, kakšno zanimivost, angleži bi rekli behind the scene, upam, da to vsi razumete in jaz mislim, da bo to to. Torej se vidimo v četrtek na online spanjanju. Ob 20-ih, bi rekel. Ja, jaz upam, da se nam v čim večjem številu pridružite, jaz sem prepričan, da bo zanimivo, če ne se pa lahko izklopite.